Razmišljala sem o knjižničarjih, ki smo pač na vsak način spodbojevalci radovednosti, navduševalci za branje in za učenje. Nam je nekako lažje, kajti pri tem imamo vso svobodo, nismo vezani na nikakršen šolski kurikulum. Sprašala sem se tudi, kaj pravijo modreci o radovednosti, in seveda prišla do Sokrata, ki je radovednost povezoval z začetkom modrosti. Tudi Einstein pravi, da ga krasi strastna radovednost. V Sloveniji pa imamo zanimiv pregovor, da se radovednost ni lepa čednost, ki meni nekako ne gre v kontekst, morda še razumem, če tukaj mislimo za razne osebne stvari, ki nas ne bi smele zanimati, ampak nasploh tista ustvarjalna radovednost, bi rekla sama, da je lepa čednost. No, nič pa ni brez navdušenja, ki je osnova za to, da naredimo nekaj pomembnega in nekaj veličastnega, kar je takole lepo izrazil že ameriški pisatelj in filozof Emerson, kar sami pri sebi intuitivno čutimo in tudi vemo. Dejstvo je, da se vsi rodimo radovedni, da je za nekatera dela radovednost nujno potrebna, da se seveda ohrani skozi celotno človekovo življenje, kajti vendar to je temelj njihovega dela. Tudi lahko rečem, da zaposleni v Pionirski moramo biti radovedni. Saj, če ne bi bili radovedni, bi zelo težko ustvarjali priročnik za branje kakovostnih mladinskih knjig. Skupaj s strokovnim odborom tega priročnika, sklicevala se bom na lanske podatke, smo ovrednotili 835 naslovov knjig za otroke in mladino in prebrali 68.410 strani. In se dejansko kot iskalci zakladov zakopali v iskanje ter izkopali iz produkcije 101 dragulj zlato hruško. Torej, poleg tega, da smo radovedni, moramo imeti še nekatere bistvene lastnosti, ki so pri tem delu pomembne. Biti moramo strastni za svoje delo, biti moramo predani in seveda vztrajni. In če še enkrat ponovim, to ni delo, ki je samo sebi namen, ampak je opravljeno za vas, dragi kolegi in kolegice, ki delate na svojih terenih, bodisi v vrtcu, v šoli, v knjižnici, ki na različne načine navdušujete za branje kakovostnih mladinskih knjig, bodisi leposlovnih ali pa poučnih. Vas zanima celo seznam kakovostnih filmov nekega leta, tu nam poskoči na pomoč Kinodvor. Za vas je torej to delo, za vas je priročnik, da vam bo olajšal delo na vašem terenu, kaj ti pokaže, kaj je tisto, kaj je odlično, kaj je zelo dobro in za kar je treba žrtvovati svoj čas. Hkrati je to tudi kažipot založnikom, avtorjem, ilustratorjem, prevajalcem in raziskovalcem vseh strok. Torej, kaj je najboljšega na polju slovenske in tudi prevedene mladinske književnosti, kakšni so trendi, kakšno je razmerje med kakovostjo, nekakovostjo, iz katerih dežel dobivamo prevode, kakšen je delež po ocenah. Skratka, ogromno aparata je, ki nudi ogromno možnosti raziskav. Lahko bi rekla, da je priročnik simbolično nekakšen svetilnik, ki nam svojo svetlobo zagotavlja varno plovbo na morju, vam pa bo pomagal najti odlična literarna in strokovna dela, za katera je vredno žrtvovati čas, ki ga imamo nasploh zmeraj manj. In sklicala se bom na izjavo moje drage kolegice magistre Tilke Jamnik, ki se glasi takole, če jo citiram: branje je dejanje in dajanje ljubezni. Lahko bi rekla v simboličnem smislu, da je tudi to naše strokovno delo, celoletno delo, ki je zaobjeto v priročnik skupaj z našim strokovnim odborom, za vse vas nekakšno dejanje ljubezni,
ki gre, verjamemo tako, do otrok, do mladih, ki so naša prihodnost, in s tem upamo, saj morda smo idealisti, preveliki idealisti, da imamo tudi moč spreminjanja posameznika od pasivnega posameznika do aktivnega razmišljujočega človeka, ki ga krasi lastno mnenje. Kot sem že rekla, vsi se rodimo radovedni. Je pa to hudo krhka in občutljiva stvar. Želeno je, da jo okolje spodbuja, da je ne zatira, saj, glejte, zelo hitro ugasne in jo je težko obuditi. Na primer, otrok želi nekaj vprašati, nekaj povedati, pa je recimo zelo hitro zaustavljen. Ne sedaj, ni časa, nimamo časa, mudi se nam. Mogoče bo še enkrat, dvakrat poskusil, potem pa mislim, da ga bo ta motivacija minila. Pazimo vsi skupaj, tako v družini, v knjižnici, v šoli, kar je mogoče, da to res pristno otrokovo radovednost negujemo, da jo ohranjamo, da raste čim dlje, in idealno je, da preživi še v dobi odraslosti, človeka krasi in daje tudi nekak smisel njegovemu življenju in njegovemu poslanstvu, ki ga opravlja. Mimogrede, en zanimiv podatek, da so znanstveniki odkrili že gen za radovednost pri laboratorijskih miškah in s tem potrdili trditev, da je radovednost prirojena. Radovednost je pa, kot sem že prej omenila, ključna za intelektualno delo, za znanstveno delo. In še ena ugotovitev, ki vas bo še bolj prepričala, da je vredno negovati radovednost, to pa je ta, da bolj radovedni učenci, dijaki in študentje tudi hitreje napredujejo pri svojem študiju, da so pri njem bolj uspešni in da na ta način tudi lažje in na bolj izviren način rešujejo probleme. Osvoboditi se pa moramo strahu, mislim, da se moramo tako tudi začeti še bolj vzgajati, da ni neumno postavljati vprašanja, ampak da je neumno, da si jih ne zastavljamo in da ostajajo neizrečena in niti ne raziskana do konca s pomočjo literature, virov. Vsekakor neumnih vprašanj ni, zato tudi je skrb, da bi se z vprašanji osramotili odveč. Citirala bom meni dragega dobitnika letošnje Večernice, zgodovinarja, pisatelja Sebastjana Pregla, ki pravi takole v razgovoru z novinarko Večera Petro Vidali, da se človeštvo premika prav zaradi radovednih posameznikov, ki si drznejo premikati meje, da so to izstopajoči posamezniki, ki se upajo misliti in ravnati drugače. In čeprav včasih za to plačajo tudi visoko ceno. Novinarka ga je tudi vprašala, kako vidi današnje mlade kot bralce, ga skrbi njihovo izgubljanje, ga skrbi, da ne bodo več iskalci novih svetov in poti, in Sebastjan Pregl tako, mislim, da dosti realno odgovarja, da so mladi sami po sebi radovedni, da na nas odraslih pa je, da jih moramo spodbujati. Vemo, da živimo v času, ko je polno motilcev, ti ponujajo instantna zadovoljstva. Zdaj, če jih mi ne bomo znali od malega usmeriti drugam, bodo tam tudi ostali. Poudarja tudi pomen skupnosti, ki jo sestavljamo vsi mi, od staršev, družin, skupnosti, da se k temu zavežemo, kajti če jih ne bomo pritegnili k branju, branje je povezano tudi z razmišljanjem, potem se nam slabo piše kot družbi in se slabo piše tudi naši prihodnosti. Zanimiva misel, ki mi je ljuba, torej Davida Uhlingha v knjigi The Lost Art of Reading, če citiram, branje je dejanje kontemplacije, je dejanje upora v okolju, ki je sicer poln motenj, kot je že malo prej povedal Sebastjan Pregl, na nas pa je, da jih od tam potegnemo. Zato se čutim zelo kompetentna in zelo dolžna kot knjižničarka, da sem navduševalka. Zelo ljuba mi je izjava dr. Miha Kosa iz Hiše eksperimentov, ki želi tudi za učitelje, da bodo navduševalci,
za znanje, za učenje, ki jih zmorejo tako pripraviti, da se bodo sami tudi dolgo časa zaposlovali z njo, kajti, kot bi rekla, z malega raste veliko in kot pravi doktor Kos, na osnovi starega slovenskega pregovora, kar se Janezek nauči, to tudi Janez zna. Priznati pa moramo tudi odrasli, da tudi mi nismo pojedli vse pameti tega sveta, da nismo vsemogočni, da marsičesa ne vemo, da smo pozabili ali pa sploh še ne vemo, in da jih povabimo, to pa sploh v knjižnici, k primarnim virom, torej, ki jih imamo na razpolago, kakovostnim poučnim knjigam v knjižnici, ki so na voljo od malega otroka dalje. Smiselno si je, a ne, vsak dan zastavljati vprašanja, vsak dan se nekaj novega naučiti, prebrati, kajti lahko bi rekla, podobno kot moja kolegica Tilka Jamnik, je dan brez knjige in branja nekako izgubljen dan. In tudi možgane je treba trenirati kot mišice, kot opozarja doktor Miha Kos. On odlično spodbuja radovednost in promovira znanost in je navduševalec znanosti. Podobno kot smo mi, lahko bi rekla, budilci radovednosti, navduševalci nad znanjem, nad branjem. Torej, moje osebne izkušnje, a ne, kako je pa mene pripeljala pot v to delo, v to poslanstvo, ki ga opravljam. Moram reči, malce za razliko od moje predhodnice Bernarde, lahko rečem, da so bile v moj DNK že zapisane zgodbe. Lahko bi rekla, da sem narejena iz zgodb, vsega tega, ker sem kot otrok v najzgodnejši starosti poslušala, slišala, prebrala, vse to me je zgradilo. Sem mnogo bolj človek besed in manj človek številk, očitno že genetsko. Če pomislim na svoje najbolj zgodne spomine iz najzgodnejšega otroštva, moram reči, da je bila v njih že takoj na začetku knjiga. Branje, pripovedovanje staršev, stare mame. V močnem spominu mi je ostala seveda Andersenova pravljica Palčica. Spomnim se še počitnic na Krasu, na kmetiji, ko sem bila zelo mala. Spomnim se še v naročju, ko sem skupaj z babico v njenem naročju gledala v prazno lastovičje gnezdo, če se morda tam kje skriva moja priljubljena junakinja. Bila sem neješč otrok v tistem času in nujno mi je bilo potrebno pri tem dejanju brati ali pripovedovati. Zato sem bila pripravljena narediti marsikaj. Moje družinsko izročilo pripoveduje tudi o dedku, ki ga seveda nisem poznala, ki so ga zajeli Nemci v odporniškem gibanju in odpeljali v taborišče smrti Dachau. Na poti ga je spremljala knjiga in s te poti se žal ni vrnil. Če gremo v odraščanje naprej, vidim tukaj poleg mame očeta, ki je bil še bolj strasten bralec, obiskovalec splošnih knjižnic, vidim ga sedečega na stolu v naročju, jaz, knjiga, občasno vem, da sem ga celo prijela za uho in z odprtimi usti sledila zgodbi in ilustracijam. Knjiga je bila vsepovsod v našem domu, zapeljevala me v branje, v knjižnicah še sploh, tako da sem si tam nabrala prevelike količine knjig. In enkrat je bila situacija celo tako zelo huda, da je celo oče kot strasten bralec, bila sem tedaj že šolarka, knjige skril na podstrešju, mi jih otegnil v bližino dimnika. Si mislim, kako je moralo biti na nek način hudo tudi njemu, da se je moral poslužiti tako hudemu otegnitvenemu dražljaju, da sem nekako uspela narediti matematične naloge. In tekom šolanja je spomin na učiteljico slovenščine zelo močan. V nižjih razredih osnovne šole, ki je žrtvovala uro, si upala izstopiti iz šolskega kurikuluma in nam celo uro prebirati kratke sodobne pravljice Svetlane Makarovič iz Vrtorepovega koledarja. Vse to nas gradi, vse to si zapomnimo, vsem tem gremo skozi življenje in to je
tisto, kar bi privoščila vsakemu otroku. Da to doživi v svojem domu, da to nadaljuje s tem v knjižnici in v šoli. Vedno sem želela v to vkomponirati v svoje delo v knjižnici, to darovati otrokom in mladim, ne vsiljivo, ampak na naraven in spontan način otroke in mlade spodbujati k branju. Bodisi, da je bil to individualen obisk otroka samega v knjižnici v spremstvu staršev, ali obisk vrtca, šolske skupine ali kasneje, recimo v povezani skupini, ko smo se zbirali o pogovorih ob knjigah. Tam smo spregovorili marsikaj, ni bilo teme, ki je ne bi odprli. Med nami so se vzpostavile močne vezi, ki trajajo, vedno smo drugega še veseli, ko se sedaj odrasli srečamo na cesti, spregovorimo kakšno besedo, si pomahamo pozdrav, si kaj napišemo. Ravno pred par dnevi mi je bilo veliko veselje srečati nekdanjo bralko, sedaj odraslo žensko, ki je prišla v knjižnico kot profesorica skupaj s svojo skupino dijakov v okviru projekta Rastem s knjigo. Nekdanja deklica, ki je odrasla, ki je ostala bralka, izbrala poklic, ki je povezan s knjigami in z branjem. In njene besede, s katerimi se je poslovila, ko je odhajala, me grejejo, mi dajo smisel dela, takole mi je rekla: hvala za lepa leta, hvala za vse, kar smo doživeli skupaj z drugimi in s knjigami. Pa še ena izkušnja, tudi ne tako zelo stara, prihaja pa iz mojih lastnih bibliotekarskih vrst, od kolegice, ki si je tudi izbrala bibliotekarski poklic za svoje življenje. Pred časom mi je povedala, da je bil tudi eden od močnih impulzov ta, ko je prihajala v našo knjižnico, ko je prihajala večkrat kot šolarka in še prej kot vrtičkarska v pravljično sobo Stare pionirske. In v izjemnem spominu ji je ostalo, ko sem pač kazala najbolj zanimive knjige, ki smo jih premogli v naši zbirki tujih slikanic vsega sveta, ko sem jih iz njih pripovedovala najrazličnejše zgodbe, navduševala za branje. Torej, to je delo, v katerem vidim smisel, to je večnostno delo, torej navduševanje za branje, za poslušanje, za bojenje radovednosti v otrocih, mladih in pomagati ustvarjati nove generacije bralcev. Vredno se je truditi vsak dan znova, ne obupati se, je to neskončna zgodba, bralni krog, v katerem se vsi gibamo, si pomagamo, sodelujemo za našega skupnega bralca, obiskovalca, učenca, dijaka. Tukaj jaz vidim en nujen predpogoj, o katerem govori seveda pred leti že Aidan Chambers, ki me je navdušil s svojim pogledom na ustvarjanje bralcev, to pa je odličen kader. Nujen je vložek v izobraževanje učiteljev, vzgojiteljev, knjižničarjev, mladinskih knjižničarjev, ki morajo že tekom šolanja poznati en temeljni korpus domače in tuje literature, tudi mladinske, pa seveda tudi sodobne mladinske književnosti. Ves čas šolanja, recimo, je ta čas, ko si ustvarjajo to zakladnico naslovov branja, razmislekov. Od tam naprej pa se potem nadaljuje na delovnem mestu z branjem, s poznavanjem še več literature, ki jo pri svojem delu potrebujejo. No, Aidan Chambers omenja za začetek kar tako lepo številko knjig, 500 knjig, za začetek službene bralne poti. In tukaj bi tudi uporabila misel meni ljubega avtorja iz ljube knjige Norveški gozd. Če citiram: če bereš samo tiste knjige, ki jih berejo vsi, boš mislil tisto, kar mislijo vsi.
Naš cilj pa je širiti obzorja, spodbujati radovednost v dobi, ki je tako naravnana, ki je radovedna, ki je navdušena, od začetkov našega življenja to ohraniti čim dlje, do konca, bi lahko rekla, do starosti. No, mojih 12 predlogov na zavduševanje, imela sem velike težave, kaj izbrati, kajti ta količina meni ljubih knjig je velika, se kar razširi, raste, pa sem vendarle izbrala eno pravljično število 12, zelo različnih knjig, morda vam bom ob vsaki povedala, zakaj ravno. Govorim o 2 knjigah, ki ju imamo tudi na seznamu, kjer promoviramo gibanje in šport. To je knjiga, najprej knjiga, ki osredotoča se na eno usodo, na somalijsko atletinjo Samijo Jusuf Omar, ki je predstavljena tako v risoromanu Sanje olimpijadi, ki ga je izdala založba Vigevage knjige, in Nikoli ne reci, da te je strah, v zbirki Odisej mladinska knjiga. Zakaj sem jo izbrala? Ker mladim pokaže, da se je vredno truditi, pa čeprav v izjemnih okoliščinah tej naši Samiji ni bilo lahko, žal se je rodila v napačnem času, lahko bi rekla na napačnem kraju, v porušenem Mogadišu, ampak njena volja za tek je bila izjemna, na to je stavila svoje življenje in leta 2008 je nastopila na olimpijadi v Pekingu, navdušila občinstvo, čeprav je na cilj pritekla zadnja, s posojenimi supergami, dobesedno iz vojnih razmer, in želela doseči veliko v svojem življenju, nastopiti na olimpijskih igrah leta 2012 v Londonu. Njena zgodba je pač žal tragična, lahko si jo ogledate tudi na YouTubeu, njej v spomin je posnet prelep video, v katerem smo ganjeni, jočemo. To je zgodba mladega dekleta, katerega sanje so se prezgodaj končale so se v Sredozemskem morju na begunski ladji, ampak njena zgodba je preživela, njen obraz je odkrit, jasen, nagovarja mlade, da se je vredno boriti, da je treba vztrajati, pa čeprav to ni enostavno in ni lahko, kot tudi njej ni bilo. Zato je zastavila vse, tudi življenje. Danes bi bila stara 30 let, ko je bila udeleženka olimpijade, je bila najstnica, 17-letnica, ki je želela slediti svojim sanjam. In če gremo naprej, je to tudi knjiga Janisa Varoufakisa, grškega profesorja matematike, ekonomije, krajši čas tudi politika, ki je iskreno želel in bil prepričan, da je ta svet lahko boljši, in v dialogu s svojo hčerko ji razgrinja, kako svet deluje, kako deluje ekonomija, kaj je denar, mnoga odkritja, ki so me presenetila še kot odraslega vprašanja. To je knjiga izjemno izobraženega človeka, ki je sposoben globokih misli, ki najstnike spodbuja k razmišljanju. Pri teh svojih razmislekih se posluži tako literature, mitov, zgodovine, kot tudi filma, zaključi z Matrico, kultnim filmom, in sprašuje mlade, katero tabletko bojo izbrali, modro ali rdečo. Skratka, knjiga, ki se lahko tudi medgeneracijsko bere in o kateri se je mogoče pogovarjati. V spominu imam pogovor z mladimi ob njej, z dr. Francetom Arharjem, in ta pogovor mi bo zavedno ostal v spominu. Tema denarja, tema ekonomije, tema pohlepa, s čemer živimo, pa morda ne vemo dosti o tem, pa bi bilo prav, da bi vedeli, da ne bi tako lahko se ujeli v mrežo nevednosti in postali lahki plen kapitala.
Še naslednja knjiga bi rekla, da je to Barjanski otrok. Tudi zahtevnejša knjiga, namenjena mladostnikom, tudi odraslim, ki umetelno preplete dve zgodbi, sodobno zgodbo, mislim, polpretekle zgodovine 80 let, postavljena na Irsko, v čas burne politike, v čas, ko je tam aktivno delovala IRA, v čas upora v severnoirskem zaporu in gladovne stavke. In v čas, ki je pomaknjen v železno dobo na Irskem, v čas Barjanskega otroka, veste, Irska premore barje, v Šoti se dolgo časa ohranijo mrtvi ljudje iz obdobja železne dobe in v tej knjigi avtorica uspe združiti oboje, sedanjost, preteklost, povezati pogled na svet, razmišljanje sedanjega mladega človeka, ki je živel nekdaj, razmisleke o skupnosti, razmisleke o posamezniku, razmisleke o žrtvovanju posameznika za dobro skupnosti. In smo pri delu 7 minut čez polnoč Patricka Nessa, angleškega pisatelja, ki je prevzel štafeto pisateljice, ki sem jo omenjala prej, irske avtorice Dowdove, ki je bila aktivistka, ki se je borila za branje, ki se je borila za otroke in mlade ljudi, ki rastejo v težkih razmerah in jim namenjala izobraževanje, tudi sredstva, ki jih je pridobila skozi lastno ustvarjanje. Ona je začela snovati roman, ki ga je dokončal pisatelj Patrick Ness, to je 7 minut čez polnoč. In to je knjiga, kjer je ponesel pisateljsko štafeto avtorice Siobhan Dowd, kajti ona je umrla. In je pisal v svojem lastnem duhu, ne imitira pisateljice, zato, da bi ta zgodba dosegla današnjega mladega človeka. Zgodbe so žive, zgodbe so beštije, kot pravi pisatelj, starodavna pošast, ki trka na srce dečka Connorja, katerega mati umira za rakom, je tista, ki mu pripoveduje 3 večere zgodbe in od katerega bo potem končno terjala resnico. Zgodbe imajo moč, izjemno moč. Gremo še naprej do sodobne knjige 3 špeh bomb iz francoskega okoliša, ki je roman Ceste in ki mladim bralcem danes dokazuje, da je mogoče tudi slabe stvari, ki jih o tebi pripovedujejo tvoji vrstniki, bodisi v živo, bodisi prek spletnih omrežij, mogoče obrniti v svoje prid, se spopasti z njimi, pa čeprav potem kreniti na pot po podeželju francoskem iz male vasice, malega mesteca, vse do Pariza. Skratka, ne pustiti se povoziti, ampak kljubovati na en zelo uspešen način in na ta način tudi zmagati. Gremo še naprej k mojim bralnim vzgojem. Pomenila bi slikanico, tu blizu živi deklica, moja kolegice Ide Mlakar Črnič, ki se mi zdi res vrhunec njenega ustvarjanja skozi to pripoved. Enako tukaj zaživi, seveda pripoveduje to zgodbo, likovno zgodbo, meni ljub ilustrator Peter Škerl, še nekako drugače, ampak knjiga, ki mi je ljuba tudi zato, da z njo pridem do otrok, jih nagovorim, da odpremo oči, se ozremo v našo bližnjo okolico, smo pozorni, kdo vse živi v tej okolici, kako živi, da smo empatični, solidarni in sočutni,
da ostanemo ljudje, ne glede na to, s kom govorimo, s kom se družimo, da ponudimo roko tudi tistemu, ki prihaja iz manj prijaznih razmer, ki je v življenju že veliko priznal, tako tej deklici, ki ni princeska, tako kot sta ti dve deklici, morda sami, ki bi prišla iz čolna v Anglijo, ali pa sami, ki je prišla živa na Kitajsko. No, morje, Sredozemsko morje, smo pri knjigi Brez besed, slikanici Damjana Stepančiča, Svetilnik, ki buri mojo domišljijo, ki domišljijo mojih obiskovalcev, kajti zgodb, knjiga nima zgodbe, zgodb, ki jih ustvarimo ob gledanju teh mogočnih ilustracij, je toliko, kolikor je ljudi. Knjiga mi je nenehan izziv, uganka, sprašujem se, kako jaz vidim te njegove mogočne simbole, to njegovo razburkano morje, ki buta v tej knjigi, morske pošasti, to je Damjanov svet. Svet starih zemljevidov, starih globusov, skrivnosti, mitologij, tega, kako vidimo in kako so videli svet. In gremo še k slikanici Petra Svetine, kako je gospod Felix tekmoval s kolesom. To pa je, lahko bi rekla, knjiga, ki me navda z modrostjo, da ni potrebno, niti ni mogoče vedno zmagati, da je pomembno to, da sodeluješ, da je pomembno, da v tem tudi uživaš, da si vzameš čas, tudi da opazuješ stvari, medtem ko tečeš, ko se voziš s kolesom, pa čeprav zato ne prideš na cilj pravočasno, morda sploh ne prideš, ali pa dosti kasneje kot drugi. No, zame je branje takole poslovnih knjig, kot seveda tudi branje meni dragih strokov, torej ne samo branje leposlovja, temveč branje tudi stroke, kajti oboje šele mi odpre svet v vsej širini, ki ga na ta način lažje razumem, bolj poglobljeno vidim. Navdušena sem bila ob drevesih, ki je zame knjiga, ki navduši moje čute, ki izzove čudenje, kakršno verjetno premore tudi mali otrok, lahko bi rekla knjige, kakršne še nismo imeli. Res celosten pogled na naše največje živeče organizme na zemlji. Knjiga, ki me spomni, da se drevesom vedno znova zahvalim, jih odkrijem, da ne grem vsak dan brezbrižno mimo njih, da se kdaj ustavim, jih objamem in se jim zahvalim za to, ker so. Gremo še k poučni knjigi, ki se mi zdi, da me je čisto vzela sapo še v času pred epidemijo, kajti na en zanimiv način, tak interaktiven, s pomočjo igre, zna približati svet nevidnega, svet mikrobov že malemu otroku. Knjiga, ki sem jo ne vem kolikokrat tudi v knjižnici preigrala, darovala družinam z majhnimi otroki in vedno znova se je izkazala skozi interakcijo staršev z otrokom in knjigo kot zadetek v polno. Torej res priporočam lizanje, uživanje te knjige in tega nevidnega sveta. Ne morem pa seveda mimo poezije in izbrala sem zadnjo naslovnico Nezbranih komadov, kar pomeni, da prisegam tudi na komade, tiste prve, prisegam tudi na druge komade in nezbrane komade, prisegam na odličen okus Andreja Ilca, urednika pri Mladinski knjigi, prisegam na poezijo, ki je včasih izčrpana od dneva, si privoščim za umiritev dneva, za lahko noč, kot nagrado samo sebi
In s komadov bi za zaključek vam morda prebrala tudi kratke verze pesnice Barbare Korun Začetek, takole pravi: v tišini je vse, a le v besedi se vse razpre. Morda še eno, kar nam daje branje, ker želim, da nam branje daje, ta pa je starejša, tudi iz komadov prvih avtorja Williama Blakea, Slutne nedolžnosti. V zrnu peska videti cel svet in nebo v roži na poljani, večni čas imeti v hipu jed in neskončnost obdržati v dlani. To mislim, da vse lahko dosežemo z branjem. Zgodbe so res beštije, kot pravi Peter Knez, sploh, če jih spustimo izvajati, nas pretresajo, razrukajo, gradijo, porušijo, na novo zgradijo. Prepričana sem, da nas spreminjajo na dobro. S tem pa na dobro spreminjajo tudi družbo. Jaz bi se vam zahvalila za pozornost